Pozdrav sem skupaj. Za nami je prvi korak, ki ga slovenska ustava predvideva za oblikovanje nove izvršilne oblasti oziroma vlade po volitvah. Čaka nas še drugi, torej delo, s tem zvezi še ni končano. Začeli ga bomo tako in upam, da bomo tam nekje okrog 10. februarja to delo tudi končali. Rezultat glasovanja danes je v okviru pričakovanja. Enako tudi sama razprava poslank in poslancev v državnem zboru. Mene veseli, da smo se v veliki meri poenotili okrog ocene stanja, tako da vsaj približno obstaja neko soglasje o tem, kje Slovenija v tem trenutku gledano makroekonomsko in socialno je. Na tej podlagi bo lažje iskati rešitve, tudi lažje odprevati rešitve, ker potrebujemo širše soglasje tudi izven politike za tiste najbolj nujne korake, ki jih mora Slovenija narediti. Gre za tri zelo jasne prioritete. Prva je stabilizacija slovenskih javnih financ. Brez tega tudi nič drugega ne bo mogoče. Drugi korak je potem sprejetje vseh ukrepov, ki bodo omogočili oživljanje gospodarske rasti. In na tej podlagi tudi ponovna rast zaposlovanja. Vlada, če bomo dobili zaupanje tudi v tem drugem koraku, se bo trudila, da bodo vsi ti ukrepi izvedeni ob upoštevanju, koliko je to le mogoče, načela pravičnosti. Se pravi, da bodo ta bremena enakomerno porazdeljena. Na tem mestu bi se želel še enkrat zahvaliti vsem koalicijskim partnerjem. Za njimi smo v relativno kratkem času, gre pa za široko družino 5 strank, uskladili ne samo temeljne cilje koalicije za ta mandat, ampak tudi zelo konkretne ukrepe. Čistopis koalicijske pogodbe vam bo v kratkem na voljo na spletnih straneh koalicijskih strank, tako da podrobno je, najbolj ni treba se te ukrepe naštevati, bo potem popravljena še ena razprava takrat, ko bo koalicija predlagala sestavo vlade. In jaz upam, da se bo to zgodilo v realnem času. Upam tudi, da ne bo kakšnih nepotrebnih zapletov, ker to lahko ta čas podaljša, tega časa pa pravzaprav ni. Sosednja država Hrvaška je imela volitve takrat, ko smo 4. decembra. Vlado imajo, mislim, da že več kot en mesec, sprejemajo ukrepe zakone. Mi pa se šele pogovarjamo, oziroma mi pa smo šele sredi procedure, ki smo jo naredili samo na pol. Zdaj, današnje glasovanje na nek način tudi zmaga razuma. To je bil racionalen korak. Po teh zapletih, po predčasnih volitvah 4. decembra, je bila pravzaprav to edina racionalna, lahko rekli tudi pametna rešitev, ki smo jo podpisali v koalicijske pogodbe. In to smo naredili ob zavedanju vseh partnerjev, kakšno delo nas čaka. Glede na to, da je bil danes narejen šele prvi korak, da drugi še sledi, da je ta tudi zahteven, boste razumeli, da širše o teh stvarih danes tukaj ne bom govoril in odgovarjam na vaše vprašanje, ker je to občutljiv čas dokončevanja teh koalicijskih pogajanj. Ne želim jih naprej kakorkoli omejevati in komplicirati. Vam bom pa v primeru, če dobimo zaupanje, če koalicije in jaz kot predlagatelj dobimo zaupanje tudi v tem drugem koraku in bo vlada 10. februarja ali tam nekje v državnem zboru potrjena, takrat bomo na tiskovno konferenco na voljo, vam bom za vse vprašanje. Tako da zdaj s tem ne bo nikakršnih problemov. Pričakujte pa v nadaljevanju manj razprav, tudi manj tiskovnih konferenc. Upamo pa, da boste namesto tega lahko večkrat poročali o dobrih oziroma boljših rezultatih. Pripričan pa sem, da vam tudi v tem mestnem času ne bo dolgo, se je v tem državnem zboru veliko kolegic in kolegov, ki vam bodo pospekli z različnimi informacijami. Hvala.